Današnja priložnost – čudovita atrijska hiša v neposredni bližini Trojiškega jezera. Sveta Trojica leži v osrčju Slovenskih goric, znana po baročni cerkvi, Trojiškem jezeru, vinogradih in kulturni dediščini, ob enem pa ponuja idealno okolje za mlade družine zaradi miru, naravnih lepot in prijazne skupnosti. Kuhinja po meri je že vključena v ceno same hiše, prav tako zunaj letna kuhinja. Za nepozabna druženja bo poskrbela tale pokrita terasa za letno kuhinjo. Ograjena in urejena parcela z rastlinjaki in nadstreškom za dva avtomobila. Atrijske hiše so zagotovo prava redkost na nepremičninskem trgu, zato vas vabim, da me za ogled in več informacij pokličete čim prej. Se vidimo na ogledu!